potrkalo na njegovo vrata. Pred vrati je stalo nekaj čudnika. Ej, Julio, je rekla, fino, da te zdaj poznam. Grem lahko naprej? Prosim, je rekel drugačen. Seveda, je rekla čudna stvar. Iztegnila je šako oziroma nekaj podobnega plavuti. Polonca Hartmann in Špela Šimec, zaposleni v Sirius Kamniku, pa sedaj odpirata vrata učnega stanovanja Sirius Kamnik, ki je nastalo v času projekta. Čaka nas predavanje, čakajte še malo, bivanje mladostnikov v učnem stanovanju. Zdaj pa prosim. Lep pozdrav še z moje strani, v imenu tudi kolegice Špele Šimec. Mide Špelo sva izvojiteljici v domu Sirius Kamnik v dnevni obliku usposabljanja. Sicer delava obe z mlajšimi otroki, ampak v tem času, ko je potekal projekt, pa so tudi mide še par stopničk naprej, kot je prej rekla Suzana, in sva več sodelovali tudi z mladostniki. In v tem času projekta smo tudi uspeli spostaviti eno zelo fino reč, in to je učno stanovanje. To je še en drugi del, ko smo prej govorili, to pač prihajajo dijaki in mladostniki na trg dela. To je pa ta drugi del tega pomembnega vključevanja v družbo, je pa seveda tudi neko učenje oziroma neko polnopravno bivanje. In to učno stanovanje je pač to želelo omogočiti našim dijakom. O učnem stanovanju. Učno stanovanje je pravzaprav stanovanje, ni simulacija nekega prostora, ki bi naj izgledalo, kot bi naj stanovanje izgledalo. Je majhna, sorazmerno zaprta stanovanjska enota, relativno samostojna, z manjšo skupino bivajočih. Prej smo ravno govorili o deinstitucionalizaciji, ravno to stanovanje, pravzaprav to naredi, da je neka velika inštitucija, kot Sirius Kamnik zagotovo je, nekako omogočeno neko manjšo zaprto enoto, ki bolj realno prikazuje to življenje, ko vstopajo dijaki iz Siriusa. Je neka odsotnost neke centralno urejene oskrbe, ki v Sirius tudi našim dijakom nudi, in od teh dijakov ravno zato, ker neke centralno urejene oskrbe, ki je našim dijakom in mladostnikom včasih še v preveliki meri nudena, tukaj ravno od njih zahteva več aktivne participacije z njihove strani in jih nekako tudi potisnejo v pridobivanje teh izkušenj, ki jih mogoče prej niso potrebovali pridobivati, zakaj bi jih, ne. In to je ravno tam most med institucijo in samostojnim bivanjem. Glavni nameni so to usposabljanje za življenje. Ne da to mi, pedagogi in vsi strokovni delavci v Siriusu tega ne ves čas počnemo in si prizadevamo, ampak lažje je to narediti v neki bolj normalizirani, bom rekla, obliki bivanja, kot je pač bivanje v stanovanju. Tukaj se uvajajo še mnogo več konkretnih gospodinjskih veščin, pridobivajo dijaki in dijakinje, raznolike življenjske izkušnje, dvignejo kvaliteto življenja, sploh tistim dijakom, moram reči, v teh izkušnjah, ki smo jih pridobili, ki že komi čakajo, da malo grejo ven iz te inštitucije, ki jih mogoče v zadnjih letih po njihovem mnenju že kar malo preveč kontrolirajo in jim sledi. Potem krepi interese in močna področja, jih opolnomoči za vse te stvari, ki jih življenju morajo in želijo početi, in seveda pač s vsemi temi stvarmi razvija samostojnost oziroma vsaj neko relativno sposobnost, samostojnost, koliko so pač sposobni razviti, in neko neodvisnost in avtonomijo. Ključni teoretični poudarki, s katerimi smo razvili to idejo in stanovanja, so torej ta decentralizacija ven iz te velike inštitucije, malo v neko drugo prehodno obliko, bolj normalizirano obliko, se pravi bolj obliko bivanja, ki je bolj podobna tistemu, kar pravzaprav vsak od nas živi.
deinstitucionalizacija v manjši skupini, z manj ljudmi, z manj tudi kadra, če želite. Potem aktivna participacija, ko sem prej omenila, veliko večja, ker je bolj potrebna njihova participacija, prehodnost in pa vključevanje v ožji in širši družbeni prostor. To stanovanje, ki smo ga vzpostavili, je fizično ločeno od samega inštitucije Cirius Kamnik in je nekako locirana bolj v center mesta Kamnik, se pravi, nekako so dijaki hočeš vpeti v neko lokalno okolje, morajo sodelovati, morajo recimo kamorkoli želijo iti, morajo iti čez mesto, čez center, se srečujejo tako in drugače z različnimi ljudmi, skupnostmi, sosedi in tako naprej. Začetki so pravzaprav bili malo nepredvideni, ampak lepo, da so se potem ustvarili in prišli do sem. To je bil na začetku nek prazni prostor v industrijski coni Kamnika. To je bil prostor, ki ni imel namennosti stanovanja in pravzaprav smo pač to, kar je bilo takrat prazno in neizkoriščeno, smo pač mi uporabili in dobili možnosti za uporabo. Tako da to je bil prazen prostor, vlažno, betonska tla, gore stene, pač res samo stene in streha mi človek rekel, no. In mogli smo nekaj s tem narediti, tako da ta postopek, da smo prišli pravzaprav do nečesa, kaj tako rečemo, da je stanovanje, ne, je pomenilo ogromno enih pridnih rok, delavcev, vrtnikov, idej, da smo postavili, da smo stene pobarvali, da smo tla položili, da smo pohištvo nabrali skupaj iz takih in drugačnih virov. Tako da potem nam je pa le nekako uspelo in smo 10. oktobra 2019, ko sta že kolega prej omenila v svojem prispevku, tudi odkrili naše stanovanje in zdaj vas peljem malo na kratek sprehod v to stanovanje. Vse smo mogli pač prilagoditi temu, da smo vedeli, da bojo v njem živeli naši dijaki. In prva stvar seveda je, da pač po stopnicah vsakemu pač ne gre, tako da pred vrati istega klančina. Zdaj vas peljem v kuhinjo, bi jo tudi kavo skuhala sam, da bi malo čakali. Tudi določeno hišo je prav prilagojeno, recimo ta pult je tudi dvižni, da se ga lahko regulira po višini, glede na to, kdo ga uporablja. To je ena od spalnic, manjša za eno osebo. Lahko vidite, da to pohištvo je sestavljeno res, ni to iz enega pohištvenega salona kupljeno, ker pač tudi viri so nančni taki predsod, tako da smo večkrat sestavili, imamo dijakov, imamo sodelavcev, da smo lahko vse uporabili, kar pač potrebujemo, ne? Smo prišli iz dnevne sobe v malo večjo sobo. Škoda, da ni to svetek, ko dijaki bivajo noti, je malo bolj dinamično, tudi malo manj pospravljeno, bolj tako polno življenje, seveda. Dnevna soba in nazadnje še kopalnica, ki je bila potrebna tudi kar veliko nekih sprememb, ker mora biti dovolj široka, drsna vrata, da pride recimo noter tudi na električni vziček, če si predstavljate, se lahko se obrne. In seveda tale kotiček za hranje. Ja, in potem, ko smo to stanovanje vzpostavili, smo zdaj čakali, da se van naselijo dijaki, ampak to kar tako, da rečemo, zdaj pa gremo ena skupina dijakov, pa gremo tam tja bivati, seveda to na ta način ne gre, ne, in je potreba nekako razmisliti, kdo je pravzaprav primeren, da se lahko v to stanovanje iz Cirius Kamnik vključi.
ker pri nas imamo otroke, mladostnike, mladostnice z raznolikimi, tudi stopnjami gibalne oviranosti, tudi različno tudi veliko duševne motnje in drugih težav in seveda je treba reči kriterij žal postaviti, ker pač kdo je lahko tisti, ki lahko gre tukaj sem in biva tukaj res dokaj samostojno. Tako da ta fizična in duševna zmožnost in usposobljenost nekega avtonomnega upravljanja vsaj večin vsakdanjega življenja je tukaj bila potrebna. In tudi zelo pomembno je izražena pripravljenost in želja. Našim dijakom je res lušno Siriusu, in tudi to, da grejo malo, da so malo prisiljeni večkrat več zase narediti, je kot nekomu zelo fajn in komu čaka, nekomu pa tudi ne. Potem mnenje in privolitev matičnega vzgojitelja, psihologa, zdravstvene službe, staršev je tukaj bila potrebna, ker včasih ta želja nekako se poveže z nekim prepričanjem, da je vse to tako lahko, bivati samostojno, potem je večkrat diskrepanca med tem, kako vidiš ti sebe pripravljenega in kako te vidijo drugi, tako da smo mogli te poglede na to malo uskladiti in to pripraviti. So pa to praviloma tudi bili ponavadi, mladostniki, ki bodo v prihodnjih letih zapustili bivanje v centru in rabijo to izkušnjo samostojnega bivanja za lažjo vključitev v neko polnovredno samostojno izveninstitucionalno bivanje. In, kot sem rekla, ne vse na hitro, pa takoj vse ne, ugotovili smo, da moramo iti v to vključevanje dijakov postopno. In smo razvili nek model 5-stopenjskega vključevanja, da smo nekako postopoma dodajali neka pričakovanja in naloge in odgovornosti, ki jih od dijakov in dijakin pričakujemo. In seveda, kako smo pač to potem ugotovili, kje smo, da smo ves čas stalno evaluirali to, kaj so dijaki dosegli, kaj jim še ne gre in potem ugotovili, ali lahko gremo korak naprej ali ne. In to je ta 5-stopenjski model vključevanja, kako smo si ga nekako zamislili. Seveda smo vedno za vsake dijaka tudi individualizirali ta model glede na njega in na njegove sposobnosti in posebnosti. Ampak nekako šlo je nekako tako, da je bila prva stopnja ravno to neko tipanje stanovanja, da so dijaki prišli v stanovanje in pravzaprav videli, kaj to je. Noben si ni predstavljal, kaj to je. To je res nekakšna druga oblika bivanja, kot so navajeni. In so nekako se spoznali z stanovanjem, z stvarmi, ki so v stanovanju, s prilagoditvami, ki so v stanovanju, kako, ne vem se, gumb odpranjega stroja prižge, kje se luč pogasne, kako se vrata zaprejo, kako se ključ v ključavnico takne. Takšne stvari, ki pravzaprav, če bi od dijaka zahtevali, takoj pridi tja, je lahko že to, kako se ena ruleta spusti, velik stres in to se je recimo zgodilo konkretno na enem primeru, tako da je treba res malček udomačiti mladostnika s stanovanjem in narediti nek občutek varnosti, da si upajo na naslednji korak, ki pa je ta, da dijak že presti v stanovanju in nekako je odgovoren za svojo jutranjo rutino. Noben ne zgodi, mora sam si narediti nek časovni načrt, vstati, pripraviti zajtrk, iti v zavod, ta naš center je oddaljene 10-15 minut hoje od tega stanovanja, tako da je ta del organizacije bil v njegovih rokah. V stanovanje se je v tej drugi stopni vračal šele zvečer, vmes je pa v bistvu bil vključen v vse dogajanje v centru znotraj vzgojne skupine. V naslednji stopni je potem prespal in imel čez tudi jutrnjo ter večerno rutino in je tudi že sam pripravil tudi zajtrk in večerjo. S tem, da je večkrat da vedno tudi neko vodenje, neka asistenca, kaj boš skupal, kako boš skupal, kaj potrebuješ. Nekako smo tudi preskrbeli pri pomočke, se pravi, ta gospodinski del je bil na njemu. In četrta stopnja je bila taka, bi rekli, skoraj najbolj taka že najvišja možna stopnja samostojnosti, to, kar pravzaprav živimo mi, da je bilo v vseh vidikih samostojnega bivanja,
načrtoval potek dneva, nakup hrane, dobil tudi denar, pripravil obroke, se udeleževal obveznosti znotraj centra, pouka, terapij, po kar mi hodimo vse po storitvah v našem lokalnem okolju, pravzaprav on v sicer v veliki meri obiskal našo matični Cirius, ampak bolj kot neko nudenje storitev, je bil pa res najbolj ves čas upet pravzaprav v stanovanje. Peta stopnja pa, da je tisto svoje znanje in kompetencije, ki jih je pridobil, tudi lahko podelil in bil tutor drugim dijakom in dijakinjam, ki so prišli potem v stanovanje. Zmanjševanje vloge odraslega je nekaj, kar smo mogli se pravzaprav mi strokovni delavci mečne sami sabo zmeniti. Zelo malo drugačna vloga je, sploh jaz kot vzgojiteljica, pa jaz delam še z mlajšimi otroki, pa res dosti veliko kontroliraš, predvidevaš, razmišljaš, koliko boš te odgovornosti dal, da se bo otrok nekaj naučil, pa da bo še vedno varno. To je potreba nekako prevetriti. Se pravi, ali res lahko prepustimo to odgovornost dijakom, ker želimo, da je samostojni in neodvisen, kdaj je pripravljen za korak naprej, kdaj tvegamo preveč. Sej mogoče res čas nima preveč, ko zavijamo te naše otroke in mladostnike, ampak kakorkoli že, ta zavedanje nekaj zadaj, da smo pa zakonsko odgovorni še vedno, je pa tudi tisto, ko je res bo treba zelo premišljeno delati te korake, in včasih si bil tudi malo zaskrbljen, pa čakal na telefonu, ampak mislim, da na vse zadnje počrto potegnjeno za vse dobra in prijetna in koristna izkušnja. Kompetence, ko pa sestavimo skupaj te bivanje v stanovanju, ki pa jih dijaki pridobivajo, je pa pravzaprav tako, da bi vam rekla, kaj vse morate vi znati, kaj so vse vaše kompetence, da lahko rečete, da res kvalitetno in tako uravnoteženo bivate. Tole tega je veliko, ko greš strukturirati. Hoče neke časovne orientacije in organizacije, nekega time managementa, ene gre boljše, ene slabše še zdaj, priprava obrokov, druga gospodinjska opravila v kuhinji in drugih prostorih. Ta pravzaprav neki vidik, eno je neko zavedanje, kaj moraš pospraviti, eno je pa, da to narediš, pa kako se bo šlo, ta načrtovanje dejavnosti je čisto druga stvar, kot samo zavedanje, kaj je treba. Potem čiščenje in skrb za higieno prostorov, tukaj le vidite malo teh misli, jako ko so bivali v stanovanju, potem upravljanje z denarjem, kako boš preživel z 30 € za hrano na teden, ali pa še manj, če sta recimo vabla, osvajanje delovnih navad in obveznosti, pa samo iniciativnost, zelo pomemben del, včasih smo ravno strokovni delavci, vsi tisti, ki smo ponavadi večkrat iniciativ, da pa manj potisnemo, tukaj je pa treba, da se ta iniciativa rodi sama od sebe. Sobivanje, predajanje sostanovalcem, nekaj, kar je tudi kar velik, lahko je zelo dobro in se komi čakajo, da grejo skupaj eni dijaki bivajo, eni imajo pa težave. Ravno ta teden sem dobila, da so dijaki me pojavile, da je rekla, ona mi je pa kar zobno špasto vzela in je mogo kar vzgojitelj posredovati in nekako pomagati se pogovoriti o tem, da se pač pogovorita, da pač ni samo omejeno, da vzameš zobno pasto. Ko prideš dejansko v to realnost tega sobivanja, ugotoviš, kako hitro lahko do nekih kratkih stikov in kako je ta kompetenca, da se usedeš in pogovoriš o malenkosti, v bistvu reši kakve večje konflikte. Sobivanje in predajanje v sošeščini je tudi ena stvar, ne samo sobivanje z dijaki. Imamo sosede, imamo tudi različna društva z različnimi dejavnostmi, z različnimi navadami, nekako da oni sprejmejo nas in njih, je pač tudi ena stvar, ki pride zraven tega. In tudi kakovostno preživljanje prostega časa. Imamo televizijo tam, dijaki v končni fazi lahko rekli, da rečemo, lahko preživeli so v stanovanju, so bili na televiziji, nič ni bilo hudega, ampak ne gre se samo za to, gre se tudi za to, da nekako spodbujamo dijake, da se na nek kakovosten način nekako strukturirajo svoje življenje. Pa so mi dobili pravzaprav izkušnjo, koliko veliko časa je pravzaprav vzame to, da morajo vso življenjsko rutino postoriti sami, koliko prostega časa je takrat manj, ampak še vedno, ko je, da to, da boš preživel, je pa tvoje.
nekaj vtisov od dijakov in dijakov. Mogoče si sami lahko mečkem preberete. Načeloma tako ocenjujejo to kot neko dobro izkušnjo, ampak tudi tako par takih življenjskih lekcij, ki so jih spoznali tudi umenijo. Često smo se naučili iz izkušenj to potrebo po večji formalizaciji dogovorov. Včasih si mi rečemo, oj, pa imamo izpolnjeni papirjev, pa zakaj vse papirje, pa to ni normalno, pa naravno, ampak ravno smo to spostavili, smo ugotovili, da recimo to, da z dijakom narediš samo nek tak neformalen dogovor, tako pa bom je to počela, boš mi to počel, nekako lahko hitro vsak malo drugače preinterpretira, se malo pozabi, pa jaz pozabi, kaj smo se zmenila, pa on pozabi, kaj smo se zmenila, pa tako. In recimo smo začeli peljevati to, da je dijakinja, ko šel v stanovanje, podpisal nekaj vrste podnajemno pogodbo, da se je zavedel svoje odgovornosti za to bivanje. Jaz sem včasih definirala ta odnos, jaz sicer tukaj skrbim za stanovanje, dojem bi najbolj odnos lahko tudi nek tak, da si ti moj podnajemnik. Kaj si ti dolžen in odgovoren v tem stanovanju delati, kaj lahko, kaj ne smeš, nek tak se mi zdi večji čutek neke odgovornosti in resnosti, ki se je tudi s to formalizacijo naredil, tudi če se včasih tako izogibamo. Potem je bilo treba opredeliti nekaj različne oblike možnosti vključevanja dijakov v dijakovnično stanovanje. Ne samo ta model, ki sem ga jaz zdaj predstavila, dijaki so bili tudi na malo drugačne načine, pa je prišla mogoče da je cela vzgojna skupina tja za svojim vzgojiteljem, da niso bili toliko samostojni, ampak so pa imeli možnost bivanja izven centra, recimo kot ena oblika. Potem je potreba seveda dodatno prilagoditi prostore učnega stanovanja, vedno, ko je nov dijak začela tam bivati s svojimi posebnostmi in potrebami, recimo treba prilagoditi, ne vem, tukaj bomo to odmaknili, da bo voziček se lažje zapeljal, tule moramo pa pručko zraven dokupiti, da bo dijak lahko dosegel omaro. Takšne stvari pridejo sproti po posamezniku stanovanja. In ugotovili smo, to je ta velika razlika med veščinami in kompetencami. Tudi če dijak, recimo, pa kdorkoli, pač ve, vem, kako se uporablja pralni stroj, ampak potem nekako ta teoretično znanje nekako izveni, ko pač vidiš, da dijak ve, da mora dati pralni stroj prati, celo da ve mogočno kakšno temperaturo in ve, da mora dati ven obesiti, ampak ne ve, da to ni po 3 dneh. Ampak takoj, recimo, take stvari. Ene par takih opomnikov smo jih potem kasneje vzpostavili stanovanje, zato ker pač mi nismo več čas prisotni, da mečke spominjajo in mogoče naučijo sproti, to pa naučijo, pa res niso več potrebni. Dileme in težave je pa to ravnotežje med prilagoditvami okolja in navajanje na bivanje v manj prilagojenem okolju. V kakšno okolje se bodo naši dijaki vrnili nazaj, ko bodo šli v lokalno okolje že zelo prilagojeno ali malo manj prilagojeno. Ali prilagodimo vse tipi topikov, ker se z najboljšimi novitetami ali manj. A mora biti prilagojen nož, ali ne rabi prilagojenega noža. To kolebanje, koliko prilagoditi in kaj je nujno potrebno, količina recimo je nujno potrebna in kaj je mogoče manj potrebno, je treba prevetriti ne samo, da bi zdaj si ne mogli mogoče privoščiti ene prilagoditve več, ampak zato, ker on rabi kompetenco za bivanje tam, kamor gre. Potem ta samo ocena lastne kompetentnosti se lahko razlikuje od realne kompetentnosti, o tem sem že govorila. Nekaj tak pogled na to, kaj znam, je v teoriji lahko dost višji. To lahko sploh ne mogo problem biti sam. Sej znam sam, kaj skuhati, sej znam, da vem, kaj si organizirati čas. Pa s časom ugotavlja, že pa mogoče se skuh naenkrat, pa ni tako enostavno. V dejanjih ne, da bi te to mogoče tudi spomnilo to. Zakonska odgovornost, o tem sem že govorila, treba prevetriti, da pač narediš prav z nekim reflektiranjem tudi, da se bo dijak učil, a hkrati, da bomo varni tudi mi na neki način. Poseganje vzgojitelja v urejenost učnega stanovanja je tudi ena dilema, če si predstavljamo,
predstavljate, da prideš noter, rečeš manj bom posegel, ker sem prepričal, da je ta oseba že odgovorna za vse, pa prideš pa ga hočeš po pedene, to sprejeti pa vzati, kam je šlo, ne? Ok, malo korak nazaj, tukaj je mogoče pa zdaj treba malo drugače to, ne? In pa to sankcioniranje upoštevanja pravilnih dogovorov. Vzgojitelji v domu seveda nekaj določen način vzgojno strategijo tega, kaj sledi nečemu imamo, kaj pa tukaj, ko je neka vmesna faza nekega bolj normaliziranega bivanja. Mi tudi doma ponavadi, če kaj da kiksnemo, ne pride, ne vem, mož za nami pa klipno, pa žuga, pa da vzgoju ukrep, ne vem. Tako na kratko iz naše strani, vabljeni v učno stanovanje, gledaj, če boste v Kamniku in hvala za pozornost.